Flexa po 50. Investicijsko zavarovanje Flex za odrasle. Lahko do konca meseca sklenete s posebnimi ugodnostmi. Flex za odrasle iz zavarovalnice Triglav. Dobro večer, pozdravljeni v nocojšnji oddaji Minute za kulturo. Nocoj gostimo Igorja Gošteta. Mislim, da kar poznani obraz na naši televiziji. Ja, jaz kar mislim, da sem kar malo naveličen že. Ah, ne, sploh pa ne na drugi strani. Ja, to pa res, na te strani pa nisem glih navajen sedeti. No ja, kar posebna priložnost je danes, da si prišel v kulturno oddajo, kajti nastala je neka nova zadeva. Jo bom pokazala najprej takole gledalcem in gledalkam. Tole so Čebelje dogodivščine, to je tvoje najnovejše knjižno delo. In najprej bova spregovorila o vsem tistem, kar je že nastalo, kajti to je že šesta knjiga izpod tvojih rok. Se pravi, kje se je vse skupaj začelo? Mislim, da je bila prva Svetla tema. Ja, najprej se je začelo Svetlo temo. Bom pogledal letnico 2003. Ne? Torej že to kar 10 let. Nekateri rečejo, da je to pesniška zbirka. Sam bi pa mogoče dodal, da ni čisto sam pesniška zbirka, ampak sta v tem delu tudi sta dve prozni deli, dve kratki zgodbi, tako da ni čisto pesniško. Je pa ta tista prva knjiga, ki je tudi edina knjiga, ki je nekomu posvečena. Ta knjiga je bila posvečena pokojnemu očetu, sicer ni 10 let od njegove smrti, malce dlje, je malce dlje zorelo vse skupaj, pa vedno je prvič težko, ne? Ne veš, kako se knjiga izda, ne poznajo te, moram reči, da tudi zdaj ni glih kamot, ne? Ampak bistveno lažje. Tudi naslovnica še ni tako dodelana, kot so potem naslednje, ne? Ja, ni, ne? Ker čeprav moram reči, no, da jaz sem bil zadovoljen za naslovnico. Ne? Je pa tako v življenju, da sem jaz kar z vsem zadovoljen. No? Tako da nisem glih kompliciran človek. No, vedno so se nekako mešala ta knjižna dela, nekako nekaj je nastajalo pesmi, nekaj krajših proznih del, potem si se lotil kasneje tudi daljših proznih del. Naslednja, zakaj takšna mešanica? Tudi naslednja Obara je bila takšna mešanica vsega skupaj, ne? Že sam naslov Obara, ne? Ker nekaj pove, takrat, ko smo se odločali, oziroma sva se, jaz in Mojca Grden, Mojca Grden je tako pri prvi, kot pri drugi sodelovala kot lektorica besedil, sva nekaj časa razmišljala, da bi bilo mogoče to Ajmoht, ampak smo se kar za Obaro, ne, sej skoraj da je isto. Obara pa zato, ker je vse skupaj v tej knjigi nametano, ne. V knjigi so pesmi. Vem, da je na predstavitvi te knjige dejal zagorski pesnik Vlado Garantini. Ja, kaj je Igor? A nisem imel dovolj pesmi, da so še druge stvari v... Ja, nisem jih imel dovolj, ne? Bi bila knjigca zelo tanka, tako da v tej knjigi so tudi aforizmi. Zagotovo nimam aforizmov za celo knjigo, ne? Potem humoreska, pa ena bolj žalostna zgodba, poskus romana, ne? Ter zanimivo, ne? Dve pravljici tudi, ne? No, to so pa tudi že tisti začetki je pa pravljic izgleda, ne? Mimo grede, tudi sama naslovnica. Sam sem namreč živel dolga leta v tej hiši. Se bomo mogoče potem videli, ko bo naš snemalec Vukašin tole ujel. In tu sem preživljal najlepša otroška leta. V tej hiši je pa nekaj časa živela tudi avtorica teh ilustracij, naslovnice in nekaj ilustracije tudi v sami knjigi. To je pa Vesna, oziroma Učka Motoh. Takrat Učka Motoh, zdaj je poročena, Bračič. In je nekaj časa v tej hiši svojo družino živela, ko je njim pogorela hiša. V času, ko sem bil jaz na služenju vojaškega roka, ne, in se mi je zdelo takrat zelo fajn,
da nekdo, ki mi je že tako blizu, v tisti hiši, ki je pa pogorela, sem pa jaz recimo vse rodil. Ne? Tako da je to vse skupaj povezano. In je tudi takšne lepe ilustracije pripravila za te dve pravljici. Tako da je to nekako taka osebna knjiga, ne? Ker ne se več delalo skupaj. Vedno je super, če imajo tudi ilustracije nek globlji pomen. Ne? Tako, ja. Pa tudi, če niso to profi, ne? Uh-huh. Ilustracije. Čeprav moram reči, da Urška, ki je mimo grede tudi kickboksarka, ne? Zdaj tudi že mamica, tudi sicer zelo lepo slika, ne, ne samo ilustracije, tudi bi bilo kar marsikaj zanimivega njenega obesiti recimo na steno, ne? Pa kakšno spalnico, v dnevno sobo, veža, lepe stvaritve imajo. No, sva rekla, pesmi so tukaj noter, se pravi, pesmi so bila tista prva nekako dela, ki so nastajala izpod tvojih rok. Takrat. Kdaj si začel s pesmimi? Ja, tako verjetno, kot vsi, ko smo se zaljubljali, ne? To je bilo še v osnovnih šolah. Si že puncam pisal pesmi. Ja, kar sebi, ne. Pa tudi da si zlil svojo ljubezen, ne? Neizpovedano ljubezen. Tako, neizpovedano, ne. Ja, in potem se mi je zdelo, da iz leta v leto manj pesmi prihaja na plano, ali pa sem bil že preveč zahteven, se mi ni vse dobro zdelo. Imel pa sem jih toliko, da sem jih prispeval 10 v skupno pesniško zbirko z poetov, zagorskih poetov, lahko zasavskih poetov. Vem, da takrat smo bili samo zagorski poeti. V skupno pesniško zbirko Ogovarjanje tišine. Tudi Vlado Garantini je sodeloval pri tem zbirki, pa nas sodelavec Boštjan Grošelj, pa tudi Gora Najtič, Max Marinčič, kar nekaj nas je bilo, ne? Franska Šmit, da nam koga, Vesna Berg, tudi nekaj časa za nas delala, Andrej Režul, no, ta pa ni delal za nas, ampak je bil tudi že v tem studiju gost. No, 10 se jih je pa že dalo napisati, ne? Tako da... Kdo je tukaj napravil izbor, ti sam ali mogoče? Jaz kar sam, ne? Je pa seveda potem še, tako kot pri ostalih knjigah, je tu kakšno besedo za kakšno vejico, za kakšno besedo drugačno, imela nekaj vpliva tudi Mojca Grden, ki je nekako ves čas z mano, si zaupava. Potem je pa tudi še kakšen nasvet dal Vlado Garantini, ne, za eden boljših slovenskih pesnikov. In, tudi evo. Vedno da kakšno konstruktivno kritiko. Tudi, ja, ne? To pa res, ja. Tudi na kakšni predstavitvi, ne? Uh-huh. Vedno kaj pove, je vedno zanimiv. Ne, tako da... Se pravi, to so bile tiste pesmi, ki si jih dal skupaj z drugimi pesniki v to zbirko. Kako se je pa potem nadaljevalo, da si prišel do pisanja romanov potem? Enkrat prej sem že imel, mislim, da skoraj cel roman napisan, ne? Ampak ti me poznaš, kako sem jaz dober z računalnikom. Pa ne, da se je to zgodilo. Vse popravlja. Nisem nič shranjeval, oziroma sem shranjeval, ampak če umre disk, pa če nimaš kje na kakšnem zunanjem disku, na kakšnem, kje drugje shranjeno, kre, ne? In je vse šlo. In je šlo, ampak verjetno je bilo že tako namenjeno. Verjetno tisto ni bilo dovolj dobro. Potem in... le to samo vaja, verjetno. Vaja, ja. Vaja, ki je kar nekaj časa vzela. Dobra šola, zdaj malo bolj pazim, malo bolj, ne, čisto še ne. Je pa res, da imam zdaj malo boljši računalnik, tako da upam, da ne bo kar tako konc z njim, ne. Uh-huh. No, vedno je še dobro imeti na kakšnem USB-u ali pa kje, ja, kakšen, pa veliko gre gor, ne. Ja, tako da se zdaj imam, no. No. Pa še kaj si domov tudi pošljam, tako da imam na dveh računalnikih. Uh-huh. Tako da tisti, ki pišete, pazite, ne? Da se vam ne bo zgodilo isto kot meni. To je velika škoda, ne? Da se res zgubi toliko, ja, teksta. Ne? No, ampak nekaj ga je ostalo v glavi in to je Sledi koraki, to je pa prva knjiga, ki je pa išla pri založbi Ved. To je bil tudi moj prvi poskus, da sem tisto, kar sem napisal, pred izdajo poslov kakšni založbi, da oceni. In jaz sem bil kar
presenečen, da je, nisem bil še cel roman napisan, recimo polovica, ne, bolj nazihar. Ne. Uh-huh. Če ne bi bilo dobro, ne bi več pisal. Ne. Uh-huh. In je urednik Iztok Vrhovc te založbe dejal, da je primerno in da se ne potrudim do kakšnih treh, mislim, da me dojene tri mesece časa, da ne napišem do konca. Ne. Ampak to je bil kar kratek rok, ne, glede na, na tempo ja, pisanja, ne? Mislim, skoraj se mi je zdelo, da je kar velik, ne? Potem pa ni bilo. Ne? In sledi korakov, tudi im, naslova ni spreminjal, je pa to praktično res sledovi mojih korakov od otroštva naprej. To, to je takšen avtobiografski roman, lahko nekateri rečejo črtice, ne? Ampak se navezujejo, gredo skozi moje življenje, popisuje to življenje v tem rudarskem okolju in meni se zdi ta naslovnica res izredno posrečena. Mislim, da je to ovitek oblikoval Iztok Brodnjak, ki tudi sicer s to založbo sodeluje in ne vem, koliko se bo videlo na kameri. Ta tekač ima rdečo srce. Uh-huh. To sem jaz, jaz bolj rdečo barvo, bolj tako vidim, ne, slabo, tisto moško slaboto. Ampak sem potem bil pozoren, da je res malce, da ni čisto črno, ne. Torej, en srčni človek, uh-huh. ne, ki teče, tudi sam rad teče, potem so sence, včasih po svoji senci, včasih v zadnji sa tabo hodi, potem tu žile, prepleteno življenje, ne, potem rovi, rudarski rovi, in tu spet industrija, tako da... Res leže. Zelo reprezentativna ja. Naslovnica, v bistvu skoraj ne bi mogla biti boljša, tudi če kaj napišeš o sami knjigi, skoraj ne moreš bolje povedati, kot je to narisano. Ja, ne? Se mi zdi, da je tako ujel in tudi potem sem kasneje z njim govoril, ko sem ga vprašal, pa ti prebereš knjigo, je rekel, ja to pa sem, ne? Verjetno čisto vsako tudi, ne? Ali pa mu daže urednik kakšen nasvet, no? Ali pa tudi avtor. Jaz se pa pri teh stvareh res nikoli nič ne obremenjujem. Pa to, kar sem že prej uvodoma rekel, meni je vedno vse dobro, ampak to mi je pa res bilo dobro. Ne? No, ta knjiga je tudi nekakšna zapuščina tudi rudarskim rodovom, ne? Ker je tudi kar nekaj teh rudarskih običajev notri. Ja, teh, kako smo. Včasih odraščali brez računalnikov, ne? Ja, je bilo malo drugače, ne? Je bilo malo. Je pa mimo grede, ne? Tu je pa spet že manj pesmi, ne? Mislim, da je pet pesmi, je tudi nekaj pesmi, uh-huh. tako da vsaki je kaj, ne? Uh-huh. Malo mešanice mora biti, ne? Ja. Naslednja je pa je bila potem tale bolj romantična. Ja, zdaj naslovnica, ne? Ja, naslovnica je zelo romantična. Je čisto romantična, ne? Še nekateri so dejali, ki me poznajo iz mojih mladostiških let, kaj si to ti, Igor, da sem si kot malo podoben. Ne? Ta, ki so mislili, da je Mojca, pa ni, ne? Mojca ni bila nikoli temnolaska. Tudi to so spraševali, ne? Če sva to mi dva, ne? Nisva. Ne? Če si vpisal samega sebe, verjetno so se tudi spraševali. Ja, zagotovo. Jaz mislim, da je v vsakem romanu nekaj tebe, ne? Skoraj posod. Uh-huh. Mogoče v tej knjigi, v tem romanu Prebujanje še malo več. Uh-huh. Zagotovo sem jaz v tej knjigi. Nisem pa jaz tis fant, ne? Uh-huh. Tudi Anica ni moja žena zdajšnja, Mojca. Ker zanimivo, ne, to knjigo je prebral tudi Jože Možina in je napisal, Igor, nisem vedel, da je tvoja Mojca Hrvatica. ker to dekle v tej knjigi, Anica, prihaja iz Reke, z Krka, ne, Krku živi pri dedek in pri dedku in babici. Tragična zgodovina, recimo. Ja, roman je nekako prepletanje te ljubezenske zgodbe in ja. Nekako tega političnega zgodovinskega ozadja, ki prebujanja je... narodov, jugoslovanskih narodov, ne, ki so se potem na koncu razšli, nekje je bolj krvavo kot drugje. Mi smo jo recimo kar dobro odnesli. Tako da dost lahkotno branje, ampak jaz mislim, ne, tisti, ki jo na prvi pogled pogleda, misli, da je res ljubezenska zgodba. Je, ampak
mislim, da je ena izmed teh, ki, pa eden izmed teh, ki je dal mnenje, da je to tudi ljubezenska zgodba, ampak predvsem, ne vem, nek tak prerez zgodovinskega dogajanja v mojih časih, ko sem jaz odraščal, torej tam od 65. 64. leta naprej, ne, tako da ima recimo eno vrednost. Uh-huh. No, tu sta pa samo dve pesmi, če se ne motim, ne. No, je pa še manj, ne? Še manj, ja. Pa greš kdaj prebrati tudi katerega od teh romanov ali pa mogoče teh krajših proznih del ali pa pesmi, potem za nazaj. Pesmi verjetno še prebereš, da je, tudi ne? Na kakšni predstavitvi, pa še tisto jaz ne berem sam rad. Imam rajši, da voditelj, uh-huh, pa tisti, ki me sprašuje, prebere. Včasih tudi kaj preberem. Ne grem nazaj brat. Seveda sem roman, prvi autobiografski, prebral pred kratkim, z enim tehtim razlogom, ker zdaj pišem nekako nadaljevanje tega in ne bi bilo fajn, da bi se ponavljal, ne. Uh-huh. V bistvu ni nadaljevanje, ampak še nekaj teh dogodkov, ja, ki jih nisem v tej knjigi napisal, pa so me nekateri upozorili, Igor, lej, tega pa nisi napisal, ne. In bom zdaj, pravi, sem prebral še enkrat. Ga sedaj prebral. Sem ga. In kako sedaj gledaš recimo na njega? Ker zdaj je že kar nekaj časa minilo, ker je šel. Ja, ne vem, da sem tak naiven fantič, ko berem, tak resnicoljuben, da kar vse verjamem, skoraj da, ne. Uh-huh. In da sem kar tak fantič ostal, no, otrok po srcu, pa sej to, ne vem, če bih slabo, ne, tako da ne bi nič drugače napisal, ne. Je pa res, da bojo pa zdaj še kakšne druge zgodbe, ki so se mi tudi zgodile. Naprimer, tu je bilo zelo zanimivo, ne, to knjigo Sledi korakov je ne vem kako prišla tudi do kardinala Rodeta, ne. Uh-huh. In preko njega mi je potem urednik družine, Franci Petrič, ki sta skupaj dopustovala nekje na Jadranski obali in mi je takrat napisal, ja, taj pa še malo premlad za spomine. In sem potem jaz odgovoril, da je sicer fajn, ne, lepe, zanimive zgodbe, ampak da sem pa še kao premlad. Zdaj sem pa nazaj odgovoril, ne, kardinalu, ampak Franciju Petriču, da sem mlad, pa tudi pozabljiv, zato sem jih pa napisal, da jih ne bom pozabil. Ja, ker pametni piše, ne. Recimo, ne. To je to. Kaj pa recimo odzivi drugih bralcev, kar nekaj ljudi prebere, ta tvoja dela se mi zdi tudi tako, vem, da spremljaš potem knjižnično izposojo tudi, uh-huh, se jih kar nekaj tudi izposodi, sploh recimo v Zagorski knjižnici, ja, kjer si bolj poznan. Ti ljudje povejo, ja, kaj mi, si tisti, ki me poznajo, mi povejo. In nekateri mi tudi napišejo. Ja, moram reči, da verjetno je tako. Ljudje radi pohvalijo, ne, če že pohvalijo, kritiko verjetno zadržijo zase, tako da jaz teh negativnih mnenj nimam. Imam pa vsa mnenja, kakršnokoli že, tudi tisto, ne, nisem vedel, da je tvoja žena Hrvatica, ne, shranjeno v eni taki spominski knjigi, ki sem jo odprl ob prvi predstavitvi. To mi pa svetovala Marija Čop, ki je takrat catering poskrbela. Odličen na svetu. Ja, in zdaj vidim, si vse shranim tam noter in gremo včasih malo pogledati. Ja. Seveda potem sprintam na manjše, to že znam z računalnikom, ne, da je manjše črke in tako naprej. In potem to prilepim in včasih preberem. In sem ne boš tudi verjela, jaz enkrat že nekaj pisala tja notri. Tako. Tudi to imam, ja, ti pa v rokopisu, če se ne motim. Ja. Aha. Ja. Ja, in je dobro kaj takšnega prebrati, no. Uh-huh. Ni kritik, no. Uh-huh. So pozitivne. Uh-huh. No, se pravi, zdaj pa nastaja nadaljevanje tega dela Sledi korakov. Ki bi, upam, da bo išel za mojega Abrahama naslednjo leto. Aha. Sem si že vzel kar do septembra čas. Seveda, če bo založba za, to pa še nisem preveril, no, ampak upam, da bo, no. Recimo, da bo to darilo, ja, za rojstni dan. Ja.
No, pa ti mi je pa tale najnovejša, ki si jo že prej na začetku pokazala. Jaz no, pa jo, ja, kar dej, no. Je pa ta. Ko si že vse pokazal, pa dej še to. Čebelje dogodivščine. Ja. Je pa tudi po svoje zanimiva, ne? Ja, zelo skromna zdaj... izvedba. Je pa zanimiva mogoče zato, ne? Ko sem vprašal, kdo bi tiskal, to, kar sem si želel samo založbo, laže jih talam, ne? Uh-huh. Ker od založbe jih je treba odkupiti. V samo založbi pa so v bistvu moje. Vse knjige ja. Tvoje. Dobiš kakšnega pokrovitelja, nekateri so del knjig odkupili od založbe. Ampak to je zadnja knjiga, ki je šla pri tiskarni Tori Print. Ne? Preden se je ta tiskarna združila z nekim drugim podjetjem in evo, uh-huh. sem zadnji. In jaz sem bil zelo navdušen, ko so mi pokazali, kako jo bojo oblikovali. Pa se pravi oblikovno, kar se tiče naslovnice. In tudi font črk. Vse je to njihovo. To je njihovo. Jaz nisem nič utikal, ne. Spet mi je bilo všeč, ne. Uh-huh. Barva in vse. Seveda potem sem sam predlagal, da bi bilo mogoče na zadnji strani mnenje. Mnenje je podal naš pravličar, ne. Uh-huh. Pisatelj Jože Sevlak. Nekaj mislim, da se on še. Odlično spozna na takšna dela, tako da ja. Je čisto utemeljeno, da je on dal. Si pa takšne zberem, ne, da daje dobro mnenje. Se veš. Ja, slabega ne boš imel. Ja. Na zadnji strani. Verjetno res ne, ne. Uh-huh. Ja, in potem je to išlo v 500 izvodih. Zdaj se ta knjiga, ker sam ne morem prodajati, ne, se prodaja preko prodajalke knjig, pogodbeno, sklenjena pogodba. Uh-huh. Zdaj ne vem, niti ne vem, koliko jih je prodala, upam, da čim več, da še jaz nekaj dobil. Jaki pa jih lahko kupijo? Zaenkrat, ja, pri meni, ki bolj kot ne podarim, ne, na kakšni predstavitvi, 22. oktobra bo v Zagorski knjižnici, pa pri tej zastopnici, ne. Ne me za besedo držati, ker se ne spomnim točno, kako je ime. Je pa zelo znana, v knjižnicah jo poznajo. Torej, hodi po knjižnicah in prodaja knjige. Aha, no. Takšne ali pa kakšna založba je tudi najame. Se pravi, ima pod okriljem tudi tvojo ja. Pravljico. No, pa povej še o samih ilustracijah. Ja, ja to je tudi te preko, so nekaj posebnega, zdaj, če ne? Prebereš, ne, napisal Igor Gošte, ilustracije Liljana Koban, ki se je še 5 nazaj pisala Gošte, moja hčerka, potem lektorirala Anita Gošte, naša sodelavka, ampak se piše Gošte, nismo zelo blizu v sorodu, verjetno smo kje, ne? Vse smo, mislim, da kar vsi, ne? Nekako v sorodu. Pak nekje bolj daleč. Ja, ne? Tako da je bolj to družinski produkt. Spomnim se, ko sem dal Liljani to prebrati in sem rekel, da nariši 4 ilustracije. Potem pa dobil sem ilustracije, potem pa nič ni bilo. Ne? In potem je vnučka Lea mene kar naprej spraševala, ata, kdaj pa bo moja mamica imela knjigico? Ne? Uh-huh. No in potem je bilo pa treba enkrat res poskrbeti, si vzeti čas, še enkrat vse pregledati. Liljana ni še enkrat risala, Liljana je pustila tako, kot je. Jaz sem pa seveda potem še Aniti poslal, da je še jezikovno uredila, kakšne napake popravila in potem poiskal založbo, oziroma ne založbo, tiskarno. In v samo založbi je to nastalo, mislim, da so v 10 dneh od tistega časa, ko sem jaz besedilo oddal, ilustracije oddal, bi bilo to zunaj. Uh-huh. Zelo hitro. Potem je bo treba še plačati in to je to. In ilustracije, če jih pokažem, ne, mogoče niso ilustracije od teh Marlenka Stupica, od najbolj znanih ilustratork, ampak so prisrčne. Otroci vidijo, da je to rožica, vidijo, da so to čebelice, da so to naše čebelice, kranjska sivka, niso rumeno črne kot italijanke, ne? Uh-huh. Ampak so bolj sive. Vsaka ima svojo nalogo, ne?
čebelnjake tudi tako lepo v sončku, dobrega gospodarja imajo, ne, ne škropi, skrbi za njih, potem imajo vsak svojo funkcijo, recimo, kdor bo to bral, bo hitro ugotovil, da so to čebelice in ne troti, ampak čebelki, ne, čebelek in čebelica so glavne vloge. To je mogoče kakšna nova skovanka. Meni je lepše čebelek Miha, kot pa trot Miha, ne. Tudi jaz bi bil raj čebelek Igor, to kot pa trot Igor. Ja, jaz, in jaz sem to preveril, na desetih naslovih sem to preveril, če si lahko privoščim, ne. Pa so bili vsi za. Ja. Drugače pa ne bi, trot ne bi bil pri meni, ne. In to so moji sorodniki, ne. Moji otroci. Tako da, otroci in vnuki. Vnuki. Ki so zdaj trije že, ne. Ta mlad, ta mlada, tako da vsi, ne. Oba sin in hčerka imata že otroke, ne. Tudi partnerje, tako da so vsi imajo svojo vlogo, ne. Po njihovih, recimo, značajih, ne. Je pa tudi poučna zgodba zraven, tako kot si povedal, nekako otrok nekaj zve o čebelih, kako je tam recimo vzdrževan red, recimo tudi, ne. Potem, da ni dobro škropiti, kako zgleda, kot si pripovedal, kranjska čebela, da ni takšna kot italijanska, ne. Če se kakšna poškodba zgodi, ne, če se kakšna cvetlica prelomi, ne, pa če čebelica pade, pa se poškoduje, ne. Pravljicah je vedno dobro, če je kaj poučnega notri, ne. Glede na to, da pravljica vedno zgleda tako preprosta za branje, me pa zanima, ko pa jo pišeš, ali ti je recimo težko napisati pravljico, sedaj, ko si se poskusil recimo kar v precej zvrsteh že, kako je potem s pravljico? Ja. Meni se zdi kar precej enostavno, ne, ker verjemi, da je s tem manj dela kot pa z romanom, ne. Ja, verjamem. Manj časa. Napisanega manj časa vzame. Pa zanimivo, ne, to pravljico v krajši obliki, v preprosti obliki sem jaz že svoje Liljani, Borutu govoril, ko sta bila mala. In tudi Leji, vem, da ko je bila stara, ko smo bili v Lendavi leto pa pol, za eno novo leto smo bili v Lendavi, v Toplicah in tako je poslušala. Je pa res, da sem tam igral, sem bil čebelek, ne. Tako da, zdaj pa tudi posluša. Ni pa po mojem to pisano za leto, dve leti, tri leta stare otroke, ampak se mi zdi, da Malo starejši, no, ker je, ni veliko ilustracij, verjetno za pravo slikanico, ne, še kakšne štiri bi bile primerne, pa tudi verjetno preveč besedila za male otroke, pozornost gubijo. Ampak, če to, recimo, jaz berem, pa še malce kažem, pa še malce pa tako naprej, pa gre. Pa zdržijo. Potem pa dobro razumejo vse skupaj, ne? Ja, še praktični prikaz, ne. Ja, se pravi, ta zgodba je bila praktično že povedana, ne vem kolikokrat iz tvojih ust, potem pa si jo spravil še na papir. In tudi že nadaljevanja so, že tako da, sam, se pravi, potreba pa to na papir spraviti, je pa malce teže, no, kot pa govoriti. Ampak po mojem bistveno lažje kot roman napisati. Čeprav mi nekateri pravijo, da je pravljica najteže, ne vem. Ja, tudi jaz sem že slišala ta komentar, se zato me je pa v bistvu zanimalo. Ampak verjetno odvisno, kakšen človek si je. Ja, če si otroči. Ti se zelo uživiš otroke, tako da ni problema, ne. Rekla sva, že, da bova nekaj povedala tudi še o delovanju televizije ETV, sedaj, ko sva predstavila tvoja literarna dela. Kakšne novosti so, kaj? Ja, kaj novost, no. Taka najbolj žalostna novost je, ne, da nam je pred kakšnim mesecem umrl naš zaposlen sodelavec Roman Špilek. Zdaj ga zelo pogrešamo, ne, smo se navadili nanj, čeprav nismo zelo dolgo delali skupaj, ampak dobro leto. Nekako je tebe nadomestil, ko si šla na porodniško. Tako da, to je tista grda plat. Potem, to se žal dogaja v življenju. Žal dogaja, ne.
Potem mogoče grda plat. Kriza je še kar, ne? Mi smo še vedno v istem studiju, še vedno z isto opremo snemamo. Lepo jo zdržujemo. Hvala obema tehnikoma, ki res skrbita za opremo tako, kot je treba. Tudi pravočasno poskrbita, da se servisira. Moram povedati, da nam jo servisirajo na Hrvaškem. Družina Kapetanović so zelo dobri, profesionalni, tudi ažurni. Tako da je zaenkrat, če gre, nekaj let življenjske dobe še ima, toliko upam, da tudi mi. Verjetno bo pa treba razmišljati o kakšni posodobitvi, ampak ko se prijavljamo na kakšne razpise, tudi s to kulturno oddajo, pa s kakšno drugo, mi zmeraj potegnemo kratko. Ne vem, verjetno nimamo nobenih poznanih, ker potem malo sam spremljam, kdo pa dobi, kdo pa je uspešen na kakšnih razpisih. Recimo, mi bi bili s kakšnimi 10 tisoč evri izredno zadovoljni, ne? Potem pa vidim, da nekateri tudi po 150 tisoč, 200 tisoč in največkrat potem tisto umre. Še preden se projekt dokonča, ne vem, ali vračajo potem denar, ampak jaz mislim, da ne. Tako da meni so ti razpisi, prvič so zelo zahtevni, veliko časa vzame, pa vedno znova sem razočaran, pa verjetno ti tudi, ne, veš, da kvalitetno oddajo snemaš, veš, da kvalitetno oddajo pripravljaš, potem se pa vsako leto obrišamo pod nosom. Vsekakor se kar dosti naredi za promocijo v bistvu teh lokalnih umetnikov. Je pa zanimivo v teh razpisih, ne, mi nikoli ne dobimo nič točk politični vodik oddaje, ne. Zdaj mi pa povej, pa sprašujem kulturno ministrstvo, a naj še v kulturni oddaji gostimo Alenko Bratušek, Janeza Janša. Ali pa mislim, kakšne politične komentarje, kot recimo Miša Molk na Slovenski popevki. Ne? Ne vem, če so ljudje željni poslušati. Ja, ampak tega. Mi največkrat zaradi tega izpademo, ne, ker ne dobimo od vseh ocenevalcev tam nič točk. Ne. Recimo pa, koga zaposlimo, ko smo tebe zaposlili, ko smo Romana, pa dobimo zelo malo točk. Ne. Tako da jaz teh razpisov ne razumem, ocenevalcev ne razumem, je pa res, da nisem niti jih ne poznam, mislim se pa marsikaj o njih, niti jih ne morem poklicati, niti jih ne želim poklicati, ne, ker če sami ne prepoznajo kvaliteto neke oddaje, pa ministrstvo za kulturo, s kulturno oddajo, da ne uspeš, vidim pa s kakšnimi projekti uspejo, si rečem, ljuba Slovenija. Ja, na žalost. No, spremembe še, ne? Ja, kakšne so bile spremembe? Za nekaj časa se je poslovila oddaja, razvedljena oddaja Apolon. Čaka nekje v kotu, ko se Aleš Matko spet vrne, ga čaka v tem času. Malo nabira novo energijo, ne? Recimo, ne. Ali pa mi kakšen dodatna sredstva, ker recimo je to kar precej draga oddaja, teh sredstv pa ni. Tako da vse se bo moralo poklopiti. V tem času pa enkrat mesečno bomo predvajali novo razvedljeno glasbeno oddajo z novim naslovom Med notami. Prva oddaja je bila že posneta. Zanimiv glasbenik, ki bo živo igral na električno kitaro v tem studiu. Prvo oddajo je odvodila Aleksandra Moretič, na sporedu pa bo naslednji torek ob 8. Premierno. Tako da to je novost. Novost je pa tudi, že ta teden se bo zgodila, po 2 letih se mi zdi, da se na naše zaslone vrača vedeževalka oziroma jasnovidka Hana in Boštjan Poglajen, ki to oddajo vodi, tako da v četrtek ob 8. zvečer kar zavrtite telefone, pokličite, če imate kakšne tegobe, jasnovidka Hana daleč vidi. No super, ne? Nekaj novosti je. Sedaj le nam ostane še nagradno žrebanje, tudi temu ne uideš. V prejšnji oddaji smo spraševali, kdo je bil esejist, profesor, pravnik, akademik, politik in avtor zbirke aforizmov Pavlihizmi in slična čivkanja brez Twitterja. To je bil Marko Pavliha, ne? Ne.
Prvi žrebani bo prejel knjigo Založbe Ved poslušalec, avtorja Bojana Bizjaka in stopnici za kino Zagorje. Pa lahko kar prvega malo premešaš. In... Kdaj pade? Ja, nekaj leti po tleh. Nekaj leti. Pa te so že izločeni sedaj. Ja, prav. Marko Poliha, bom kar tebi dal. Jaz sem pa te dva pobral. Gradišek Maja, Senožeti 62B, 1262 Dol pri Ljubljani. Takole. Tudi v Dol pri Ljubljani gre kakšna nagrada. Drugi žrebani prejme knjigo Zgodbe knapovske godbe in stopnici za kino Trbovlje. Tako da tudi drugega potrebujemo. To si pa v prejšnji daje predstavila, ne? Mislim, da je bila predprejšnja. A, še predprejšnja. Ja. Aha, ja, vmes je bil še Jože Sevlak. Ja, tudi to je. Drame Zofka, ja, kaj ti povej. Drame Zofka, Polje 21, 1410 Zagorje. Tako, ta nagrada pa gre v Zagorje. Tretji žrebani pa bo prejel slikanico Nosorog Jani je hotel leteti. Tako da še enega potrebujemo. Alenke Klopčič, ne? Žumba, ki je bila tudi že naša gostja. Tudi je že bila pri nas, ja. Aha, tudi pravilno. Dornik Fani, Čemšenik 35, 1413 Čemšenik. Takole čestitamo tudi tej nagrajenki. Novo nagradno vprašanje ETV in založbe Ved pa se glasi. Pri založbi Ved je pod pseudonimom Nika Maj izdala več literarnih del. Dovolj bo, če odgovor zapišete vsaj en naslov njene knjige. Prvi žrebani bo prejel knjigo Založbe ved Pavlihizmi, avtorja Marka Pavlihe in stopnici za kino Zagorje. Drugi žrebani prejme bon za pedikuro z gara ribicami v kozmetičnem salonu Petra, ki deluje v domu starejših na Izlakah. Tretji žrebani pa bo prejel slikanico Igorja Gošteta Čebele dogodivščine, se pravi tolo pravljico, ki smo jo danes predstavili. Vse odgovore pa seveda s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec ali pa po elektronski pošti na etv@elektroprom.si. Tako, še tale prijetna dolžnost je za nama. Lahko poveva še, da tolo pravljico boš predstavil tudi v knjižnici v Zagorju še in potem verjetno tudi še kje. Če me bojo povabili, s veseljem. Ja, se pravi, danes pa si jo v bistvu tako prvič predstavil takole javnosti. Ne? Prvič, ja. Tako da hvala za tolo predstavitev in seveda vseh ostalih del, ki so že nastala. In hvala tudi za predstavitev televizije in seveda vabljen ob naslednji izdaji kakšnega dela. Ne? Rad pridem. V galeriji Medija v Zagorju svoja dela razstavlja renomirani gost iz Škofje Loke, akademski slikar in redni profesor za risanje in slikanje na LU Franc Novinc. Njegova dela so bila do zdaj na ogled na približno 90 samostojnih razstavah doma in tujini v Evropi, Afriki, Severni in Južni Ameriki ter Aziji. Zaradi raziskovanj svetlobe, prostora in barve je postal eden od pomembnih sodobnih slikarjev, ki so slovensko tradicijo upodabljanja krajine obogatili z novimi likovnimi izrazi. Svoje delo nenehno primerja z naravo in priznava, da večjega umetnika od narave ni. Zaljubljen v barve prikazuje svoje videnje dogodkov in pokrajin premišljeni igri svetlobe in barv. V svojem značilnem slogu je spregovoril tudi pred našo kamero. Za vami je že lepo število razstav doma in v tujini, torej imate že veliko izkušenj na tem področju, da tako rečem. Pa bi lahko rekli, da vsaka razstava pomeni tudi odkrivanje umetnikove intime? Seveda, na kakršno pot se poda, ne? Eno slikarstvo je zelo dekorativno, eno je zelo intimno, eno je zelo svetovno, eno je zelo... tako bi rekel, nepredvidljivo ali pa minjaš, tako da potem šele, ki je stvar narejena ali pa ki je mnogo let, če se slike postavijo, potem se pa vidijo, ko letite, pa bi treba en slike kar obrniti. Ne uspe vsaka slika, veste, ali pa kakšna dolg časa je treba za njo mesece in mesece, včasih po kakšen let, po dveh letih, pa jo ponovno začnem, pa jo podarjam. To so pač take stvari, nisi zadovoljen z njo in pol delaš. A je, a ni, a ne.
ima dušo ali pa ne, seveda. A jaz bila je prazna, a ima neke dipotihne in seveda takrat se pol se razstav, se vidi, se na pot naredi, potem se pa vidi tiste ključne, dobre slike, ostalo pa ni, ne, ker vse slike ne uspejo, veste, ali pa velikat je treba popravljati, čeprav zgleda na zadnje zelo enostavno, pa jo delam dolg čas ali pa celo leto, pa tako naprej, pa ne, kar naenkrat se pa nekako zgosti, slika postane taka, da se zno kar pogovarjaš, pa dodajaš in potem se pa začne dobra stvar. Zanimivo pa je bilo malo prej, ko ste govorili o barvah in ste rekli, da barvo je treba čutiti. Barva je stvar čutenja. Barva je barva je tako kot ženska. Lahko jo vidimo, lahko jo pa občutimo. In žensko moramo ravno tako čutiti kot barvo, ker ona je skrivnostna, nikoli ni dokončno spoznana, pa zmere se lahko dodaja, spreminja in jo v vseh časih spreminjajo in to pa še ni konca, ne? Pa tudi ne bo še konca. Kdaj ste pa bili prvič v Zagorju? Je to bilo na povabilo slikarske kolonije? Ja, tam sem bil v Toplicah. Tiskat sem bil, pa še pol sem bil z svojimi študenti. Pred dvimi leti smo imeli tle noter razstavo, tisto aktov. Potem, pa najče sem še kdaj bil. Je pa zanimiva pokrajina, mene malo stisne, k pridem sem stisne. Ampak tiskat sem bil v kolini, se sem odzignil pol gor na te vrhove, te planote zad, ki so lepe, pa sem gor slikal. Neke slike imam še, neke sem jih pa oddal od sebe. Ne. Zanimivo pa je to, recimo, primerjanje, ne, Zagorja nekoč in Zasavja, seveda nekoč in danes. Rekli ste, da vas nekaj stisne, vendar pri nas je tudi zeleno. Ja, zelo zeleno je sam. Prves je druga zelena kot pri nas. Pri nas je neka zelena, ki je zelo nabita z barvo, a ne, ker pri nas tečejo vode, reke pa tako naprej in to zelo zazelenije. Dočim so pa, letos ni bilo tiste, je nekako barva se posušila, malo zginila, mal, a ne, ampak se bojo vrnile te lepe barve. Ker barva je lahko čisto samostojna, brez nečesa, pa ravno tako občutena in ravno tako, da je občutek tistmo, ki gleda. Ne. Barva je skrivnostna stvar. Pa to se tudi vidi po vaših slikah? Ja, na vseh ne, ampak na nekaterih pa. Točno vem, kjera je, kjera ni, ne. Jesenska dogajanja so se v knjižnici Toneta Seliškarja Trbovlje pričela z gostovanjem Marka Pavlihe, poznanega pravnika, profesorja na Pomorski fakulteti, publicista. Pavliha se je v minulih letih gibal tudi v političnih krogih, o čemer je na večeru v knjižnici tudi spregovoril. Bistvo večera pa je bila predstavitev njegove knjige, ki nosi naslov Pavlihizmi in slična čivkanja brez Twitterja. Knjiga je šla pri založbi Ved. V njej je zbral množico aforizmov, ki so nastali zadnja tri leta kot posledica kritičnega razmišljanja o vsem, kar se v naši državi dogaja. Kritika oziroma ugotovitve, izražene na šaljiv način, so marsikdaj tudi zelo ostre. Namen Lete pa je vsekakor ta, da pri bralcih spodbudi kritično razmišljanje. Marko Pavliha se zna pošaliti tudi na svoj račun, zato v knjigi najdemo tudi aforizme, kjer je ost usmerjena nanj oziroma na njegovo naivnost. O nastanku knjige in njegovem publicističnem delu nam je povedal. Ja, pri takih rečeh je težko časovno opredeliti. Nastajali v smislu zapisovanja so 3-4 leta, ko se mi je kaj utrnilo.
ali da me je kaj razjezilo ali navdahnilo. Potem je šlo to na računalnik in vsake tog časa tudi na papir. Ne zaradi tega, da bi to nekoč objavil, bolj zato, če mi bi kdaj prav prišlo za kakšen esej ali kaj drugega. Ne? Ampak potem, ko pa človek ponovno pomisli, pa gotovi, da se določene misli kalijo celo življenje. In verjetno tisto je najboljše. Ali meniš, da nam Slovencem humorja primankuje ali da smo premalo dovzetni zanj ali je ravno obratno? Nam primankuje, smo včasih celo malce zafrustrirani v tem duhu, zato knjigo tudi začnem na rovaš svojega priimka z Franom Levstikom, ki je pravzaprav prvi začel izdajati satirični list Povliha že davnega leta 1870 in ga je čez nekaj let sam ukinil, ker je bil Povliha deležen preveč ostre kritike strani tedanje politike. Tu sem se nekako našel, seveda nomen est omen, to velja tudi za moj priimek in marsikateri aforizem je tudi nekako meni posvečen v smislu, da se sami sebe naredim norca. Že to je tisti drobcen korak, ki bi lahko Slovence popeljal v malce vedrejše življenje. Pripravljaš v bližnji prihodnosti še kakšno knjigo, na kakšno tematiko bo? Ja, moram reči, da pripravljamo pod mentorstvom uredniško taktirko profesorja Boštjana Zupančiča, tudi evropskega sodnika, že tako imenovano četrto od suhih krav. Prve dve je napisal on sam, morda se gledalke in gledalci spomnejo Tembacuja, Božje kazni, no k tretji nas je povabil več avtorjev, je zelo interdisciplinarno zasnovana in se ukvarjamo z razlogi za razsulo. Četrta bo pa bolj pozitivna. Namreč čas je, da ne razmišljamo samo o tem, kako slabo je, ampak tudi kaj se da rešiti in nekako zaenkrat delovni naslov je 21. stoletje, bo duhovno, drugačega ne bo. Toliko za zdaj, pridno delamo, zopet nas je kar nekaj različnih strokovnjakov, od psihologov, pravnikov, ekonomistov in tako naprej in upam, da bo knjiga nekje v začetku naslednjega leta ugledala luč sveta. Na zadnji dan septembru so članice skupine za ročna dela pri Društvu upokojencev Trbovlje Zlatice spet pripravile razstavo svojih del. Na tej lahko vidite izdelke v vseh tehnikah. O tem nam je nekaj več povedala voditeljica skupine. Zlatica imate tudi letos v okviru tedna upokojencev v Trbovljah razstavo. In kaj vse je na tej razstavi? Tudi na naši razstavi je kompletno ročno delska paleta od klekljanja, kvačkanja, rešiljejo, vezenin pravzaprav. Ne. Zdaj imamo nekaj novih tudi teh kuravt, v glavnem vse, kar se da za neki okrog vratu. No. Ko govoriva o novih, imate tudi nove članice morda pri Zlaticah? Mogoče imamo malo mlajše, ampak to so že dve leti. Sam so napredne, poberejo po internetu, pa to delajo. Ne. In kakšne imate načrte za naprej? Torej isto. Čim več novega, čim bolj, kako ne rečem, nekaj udarnega. Ne. Iščete tudi stare reči, namreč za ohranjanje starih tradicij, stare vzorce? Vse rešilje je recimo vezenine, torej pletenje, kvačkanje za odel, se se vid, imamo dosti teh stvari, kvačkanih, ja, in vezenine. In imate kakšne načrte, da bi to prenašali tudi na mladi rod, da bi šli v šole s tem? No, to pa še nismo debatirali, ker imamo pravzaprav enkrat na tednu, ob četrtkih, pa to pripravljamo za našo razstavo, drugač pa nimamo tega. Lahko v načrt date tudi povezavo s šolami? Ja, lahko bi imeli, nimamo trenutno, nimamo direktnih povezav.
Na otvoritvi razstave so v kratkem kulturnem programu sodelovale pevke ženskega pevskega zbora Društva upokojencev Trbovlje, zborovodkinjo Nando Guček in skupina Literarni prijatelji iz istega društva. Prireditev je povezovala Marina Benetek. Že na otvoritvi sta si izdelke ogledala tudi podžupanja občine Trbovlje Jasna Gabrič in predsednik Društva upokojencev Trbovlje Janez Malovrh. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti letos pripravlja že četrto državno tematsko razstavo. Izbrano temo je ponudil kot izziv, ki lahko ustvarjalcem razširi likovno in miselno obzorje in jih spodbudi k iskanju novih rešitev in spoznanj o možnostih ustvarjalnega izražanja. Namen razstave je prikazati kakovostne rezultate ljubiteljske likovne ustvarjalnosti. Umetniki vseh obdobij so se vedno ozirali k mojstrom preteklosti. Pri njih so našli navdih in izziv, se po njih zgledovali in jih skušali doseči in preseči. S tem zvezi je bila v Zagorju 26. septembra odprta območna tematska razstava likovnih in fotografskih ustvarjalcev pod imenom Parafraze. Vsak sodelujoči si je seznama izbral eno ali več del in na tej podlagi ustvaril novo delo, pri katerem so jasno razvidni elementi, ideje ali oblikovne rešitve izbrane umetnine. Parafraza namreč pomeni novo, drugačno predstavitev ali razlago že znane teme. Regijska razstava bo novembra v Trbovljah. Strokovna spremljevalka območnih razstav je magistra Ana Sluga. Kot strokovna spremljevalka nam lahko na kratko predstavite temo letošnjega projekta. Naslov, ki ga je letos razpisal JSKD, je parafraza likovnih del, kar pomeni, da je bilo dano ustvarjalcem 30 del iz umetnostne zgodovine, ki so jih lahko vsak na svoj način interpretirali in to v najrazličnejših medijih na poljubnem formatu. Pa mislite, da so likovniki izbrali, da parafrazirajo slikarje, ki so sicer njihov vzor? Sigurno si so izbrali slikarje in dela, ki so jim zelo blizu. Ne? Je pa treba mogoče poudariti, da niso vzeli, oziroma da so si izbrali zelo ekspresivne avtorje, se pravi avtorje, ki uporabljajo bodi si zelo žive barve, zelo kontrastne prostorske ključe, tako da to je bilo tista stalnica, ki se ponavlja na vseh območnih enotah. In na koliko območnih razstav ste bili do sedaj? To je tretja razstava, mislim pa, da jih je 10 oziroma mogoče celo 11. In kakšen je tako na splošno vaš vtis? Ja, v bistvu tiste območne enote, ki so organizirale strokovno vodstvo, pač moram biti tako odkrita, da povem, da je kvaliteta bistveno večja kot tam, kjer so se v bistvu ustvarjalci odločili za ustvarjanje zgolj iz svojih porivov. Ne? Imeli so pa možnost, da imajo tudi likovne delavnice, kaj ne? Mislim, da se je gospa Vanda zelo potrudila in poskušala nabrati nabor ljudi, vendar je bilo število premajhno, tako da žal ni bilo strokovne delavnice. Autobiografski roman Brazde mojega življenja, ki ga je napisala Jelka Mrak Dolinar, je izšel pri založbi Družina. Gre za pretresljivo zgodbo o borbi za življenje po drugi svetovni vojni. Ob zanimivih in dragocenih spominih na otroška in mladostna leta v predvojni Jugoslaviji je težišče knjige na medvojni skoraj usodni izkušnji, ki sta jo doživeli z mamo na Primorskem medvojno, o dogodkih prvih dneh konca vojne in predvsem o grozovitih razmerah po vojnih ženskih zaporih, kamor sta bili skupaj s sestro Kristo po montiranem sodnem procesu obsojeni na 12 let prisilnega dela. Po 5 letih in 8 mesecih neizmernega trpljenja v titoističnem gulagu, v katerem se je avtorica knjige skupaj še 700-letnicami borila za svoje preživetje, za ohranitev civiliziranega sveta v razčlovečenih zaporih, je bila leta 1951 pomiloščena. Danes živi v špitalu ob Dravi, kjer kot priča časa s svojimi življenjskimi zgodbami opozarja na strašna grozodejstva, ki so jih povzročili trije izmi prejšnjega stoletja. Spomini avtorice izpolnjujejo zvestobo svojemu nazoru in vrednotam. V svoji univerzalni razsežnosti delujejo katarzično, so ogledalo, ki ponuja pogled v obdobje, ki ga moramo poznati, da bi razumeli današnji čas in ga znali spreminjati na bolje.
Knjiga je podobna še enem pretresljivem autobiografskem romanu Skriti spomin Angele vode, po katerem je bil pred leti posnet tudi celovečerni film. Pri založbi Ved je letos izpod rok Nike Maji šla pripovedka o sanjah, konjih in malemu dečku iz Lipice. Poglejmo si malo vsebino tega dela za mladino z naslovom Žrebiček Lip. Na kraških travnikih sredi čred belih lipicancev odrašča majhen in živahen žrebiček Lip. Sanja o tem, da bi nekoč nastopal pred množico navdušenih občudovalcev. A pot do sanj mu zapre naduta mladež, ki v neboglenem koničku ne zmore prepoznati velikega srca, temveč vidi le njegove šibke noge, prekrate krep in nič kaj plemenito temno dlako. Obupani Lip zaradi zasmehovanja odtava s pašnikov, odločen, da se nikoli več ne vrne domov. Lip se spoprijatelji z dečkom, ki ima prav tako kot on v srcu zakopano gorečo željo, zaradi katere je zbežal od doma. Skupaj se podata v začarani gost, kjer na popotnike čakajo strašljive nočne prikazni. Nika Maj je psevdonim, pod katerim avtorica objavlja svoje knjige od leta 2008. V tem času je izdala več mladinskih in otroških del. Čeprav po izobrazbi fizičarka, je tuj strogo racionalen pogled na življenje, kar se čuti v vseh njenih delih. Tudi delih za odrasle. To pa je tudi vse v nocojšnji oddaji. Hvala za vašo pozornost in lahko noč. Kdo pravi, da ni fleksa po 50-tem? Investicijsko zavarovanje Flex za odrasle. Lahko do konca meseca sklenete s posebnimi ugodnostmi. Flex za odrasle iz zavarovalnice Triglav.